Prav lepo pozdravljeni v oddaji Pogled. Ja, danes bomo pogledali kar različne teme. Z nami v studiu je, lahko rečemo, naš stari znanec, magister Anton Urankar. Dobrodošli v našem studiu. Hvala lepa. Vedno sem vesel, kadar se pripeljete iz Ljubljane v te naše, lahko rečemo, tudi vaše kraje, ne, kjer ste preživljali otroštvo, mladost, pa tudi del svoje poklicne kariere ste tu opisali, ne, v življenjsko knjigo. No, nekako življenjska knjiga je pa tudi vaša knjiga Za molčane, o kateri sva že kar nekaj govorila v prejšnjih oddajah, mogoče tokrat ne bova toliko o tem. Glede na aktualnost dogodkov okrog termoelektrarne Trbovlje, pa okrog zapiranja rudnikov v Zasavju, pa glede na to, da ste bili dolga leta tudi v zaposleni v termoelektrarni Trbovlje kot tehnični direktor, če se ne motim, strokovnjak za to področje, me zanima, kakšen je vaš pogled na zasavsko energetiko, tudi v zvezi z hidroelektrarnami na srednji Savi, o katerih pa veliko govora, ampak jih pa še ni. Najprej ne povem, da sem zmeraj vesel, kadar lahko se zapeljem v to Zasavje. Grem pogosto, ne, in obujam spomine na ta mlada leta. Težko vprašanje ste mi postavili, težko odgovorim, nekaj vzpodbudnega težko povem. Zasavska energetika, takšna, kot je zdaj in se jo predstavlja, je bila izgubljena zgodba že na začetku. Torej, po mojem mnenju bi te rudnike morali zapreti takrat, ko se je nehal, ko je bil konec komercialnega premoga. Vse to naprej je bilo životarjenje. Tudi elektrarna Trbovlje bi se takrat, če bi bila stroka na ustrezni višini, nikdar ne gradila v taki oski dolini. Zaradi tega je bilo treba postaviti 360 metrov visok dimnik, ki ga nikjer drugje v Evropi ni. Morate misliti, kakšna vlaganja so bila potrebna za 100 megavatov in kakšna cena lahko pride iz take enote in iz takega težkega načina pridobivanja premoga, ki je tako nizko kalorično vrednost ima, zato je njegova masa velika, je treba veliko kopati za malo energije. To se pravi, gospodarno je bila ta enota vedno pod, daleč pod evropskim povprečjem. Poglejte, gospod Košorok, generalni direktor holdinga Slovenskih elektrarn, je ali namenoma ali pa se mu je ponesrečil povedal en podatek, ki pove, da je treba termoelektrarno Trbovlje zapreti. Ta podatek je 47 evrov na megavatno uro na evropskem trgu. V termoelektrarni Trbovlje je pa cena 100 evrov na megavatno uro. Meni je hudo, da je tako, ampak trg je neusmiljen. Ne moreš ti dolgoročno proizvajati nekaj, kar je predrago. Ni mogoče. Nobene simpatije, nobene tukaj ne morejo odločati. Tukaj mora odločati trg. In trg pravi, da je energija predraga, zato jaz ne vidim nobene druge možnosti, kot da se pametno ta enota zapre. Kaj pa na kakšen drugi energent zdaj, ko premoga v Zasavju praktično ni več? Ne? Ja, poglejte, mogoče 10 let nazaj bi bila še kaka dobra rešitev uvožen pregom, poceni uvožen premog. Danes je ta rešitev prepozna. Samo premog, še kaj drugega? Vete, tako elektrarno, predelati na druge vrste goriva
to ni lahka naloga. To ni lahka naloga. Poleg tega je treba vedeti, da je ta elektrarna ima že dolgo življenjsko dobo, ne? In v tako elektrarno vlagati nova sredstva je negospodarno. Govori se, ne, da je treba vložiti v nov kotel, ne? Kar je pa vete, drago, ne? Na to vprašanje ne morem tako odgovoriti. Vsekakor na pamet, na prvo roko bi rekel, da je treba zelo premisliti, če bomo na tem mestu kdaj še kaj gradili. Ne razumem, ta gospod, generalni direktor, je tudi rekel, to je, kar se mi ne zdi primerno, da pogreša energetski koncept Slovenije. Poslušajte, pogrešati energetski koncept, pa zapirati elektrarno, jo prodajati tujemu vlagatelju, graditi najdražjo elektrarno v Evropi, v Šoštanj 6, pa ne veš za energetski koncept. Pa govoriti tudi o hidroelektrarnah, ja, na srednji Savi. Zdaj nimaš energetskega koncepta, pa rečeš, da boš zaprl elektrarno. Lejte, v tem našem studiju so mnogi v vodstvu občin, mnogi v vodstvu termoelektrarne Trbovlja, pa tudi v rudniku Trbovlja Hrastnik, govorili, imamo načrte z novim rudnikom Brnca, ne, kjer bomo ponovno odprli in začeli pridobivati premog, pa s tem ni nič. Ne. Potem imamo znanega kupca, Rus je pripravljen kupiti elektrarno. Pa vidimo, ne, kje smo zdaj. Ne. Še vedno je ni kupil. Tako da, ali je bilo to tudi namerno zavajanje, da ali pa bolj na pamet govorjenje? Vete, jaz bi to ocenil, da so bile to želje. Želje, bolj kot ne. Želje, po mojem, popolnoma neuresničljive. V Zasavju ni premoga, ki bi se lahko gospodarno izkoriščil. Ni premoga. In ga ni bilo od leta 70 naprej, ne, ni bilo gospodarno. Mi smo vlagali velika sredstva v en jašek v Hrastniku. Se spomnim dobro, strokovnjaki rodarski so mi rekli, da to ne bo dober, ker je to poplavno področje in res se je zgodil, bila je nesreča, ta investicija je bila popolnoma zavožena in vsa ta vlaganja so bila brez potrebe, brez haska. In če štejemo, da je bila cena električne energije iz Trbovlj vedno preko evropskih cen in da smo zraven še vlagali še za eno evropsko ceno, potem vete, da je to bilo popolnoma negospodarno. No, govorilo se pa še nekaj, da je škoda, ne, to bom pa zdaj čist laično povedal, da termoelektrarna tisto toplo vodo zliva v Savo, torej da ne ogreva Zasavja. Vi pa menite, da se s takšno termoelektrarno kot je, bi težko zgradil toplo vod pa ogreval recimo zasavska mesta? Ali se jaz zdaj motim? Tukaj so dva vprašanja oziroma dva, ki jih moramo odgovoriti. Res gre voda 30 stopinj, ohlaja nekaj manj, ne, ne, 30. Vendar, da se vi zamisliti, koliko 30 stopinj, kako boš ogrel za Savje 30 stopinj, če imamo radiatorje za 90 stopinj. Ja. Ne, vidite, to, prvič je to, seveda bi se daj tukaj nekaj dodati, pa nekaj pridobiti, sam to. To ne bi bilo rentabilno. Ne, ne. Čisto preprosto povedano. Potem na ta način se ne da odgovoriti na vprašanje. No, zdaj pa, če se nekako sprijaznimo. Samo moment. Ja. To energijo se ne da izkoristiti. To ne. To mi v termodinamiki pravimo, energijo je zgubljena stvar.
Ne? In v tem ni vredno govoriti med termodinamiki. In v našem studiu so tudi v vodstvu to pogosto govorili in nekako tudi načrtovali, kako bi bilo to fajn. Ne? Ja, nekje se pa da to vodo uporabljati. Vete kje, v kakem rastlinjaku. V kakem rastlinjaku. Sam vi si morate misliti, če hočete veliko energije s 30 stopinjam prepelati v rastlinjak dovolj, kak cevovod mora to biti. To je vprašanje gospodarnosti. Ali se ena vlaganje v cevovod splača, da ti povrne stroške pri tako, bi rekel, redki energiji, ne? Ker če imaš 30 stopinj, ne, pa imaš v rastlinjaku 10 stopinj ali pa 20 stopinj, to razliko ti lahko prevzameš. No, mogoče, kar se tega tiče te teme, samo še to, seveda z zaprtjem rudnikov, ne, z zaprtjem recimo termoelektrarne Trbovlje, se socialna slika v Zasavju še bistveno poslabša. Tu pa je potem vprašanje, kaj so tisti odgovorni v vseh teh letih postorili, da ne bi do tega prišlo, torej, da bi ljudje imeli drugje delovna mesta, da bi se zasavsko gospodarstvo prestrukturiralo. Zdi pa se, da se tisti denar, ki je bil namenjen za to, porabil, to pa moramo priznati, za krasitve mest. Mesta so zdaj res lepa, ampak od tega ljudje živeli ne bojo, ne? Vete, na to vprašanje ne bom odgovoril na vse, ampak bom odgovoril to, da niso našli nobenega odgovora. Na to, kaj bo takrat, ko se ta del industrije izpoje. Moram še nekaj povedati, za moje čase je bilo značilno, da je rudarska stroka vodila gospodarsko politiko Zasavja. In rodarji so odločali o novih gradnah, moram na novo podariti, Gorenje smo odslovili in je v Velenju, drugač začel je pa v Trbovljah. Ampak to nekaterem ni bilo všeč in zato so ga iz Trbovlj odpeljali. Mislim, da je bila rodarska stroka ena cokla gospodarskega razvoja Zasavja. Seveda, torej jaz teh razmer ne poznam, ampak neodpustljivo je, da niso ničesar iz tega denarja za zapiranje rudnika, vsaj en pošten projekt v bodočem razvoju bi morali in ugotoviti, da te pravljic o rodarstvu in energetiki Zasavja, da to ni realnost. Še posebej, vi si morate misliti, mi smo začeli graditi TEŠ-6 z nekim navdušenjem, v resnici je bilo pa takrat povedano, termoelektrarna Trbovlje se zapre, ker jo ne rabimo. Mi tudi TEŠ-6 ne rabimo, še 10 let jo ne rabimo. Ampak so se odločili in zdaj imamo tukaj naložbe, ki se bodo izkazale, da ne morajo konkurirati s ceno 47 evrov na evropskem trgu. Zdaj, se upravičujem, če sem bil predolg. Ne, niste bili predolgi, zagotovo, ne. Zdaj, če greva še na druge teme, mesec dni nazaj so se v Sloveniji zgodile volitve, predčasne državnozborske volitve. Kako ste vi gledali na ta povolilni dan, na to sestavo državnega zbora, na vstop nekaterih strank v državni zbor, ki jih še včeraj ni bilo, nekatere so šle ven, ki imajo bogato zgodovino, prišlo pa je tudi ogromno novih obrazov. Očitno so si ljudje zaželeli nove obraze. So to novi obrazi tudi vsebino? Ja, če začneva z novi obrazi, vete, novi obrazi so, bi rekel, ene vrste, za mene, jaz sem inženir, nisem družboslovec, za neke vrste prevara. In sicer, ki je uspela že nekakrat, naprimer Janković,
potem Bratuškova, no in tudi zdaj Cerar. Nič slabega jaz v teh ljudeh. Pa mogoče na evropskih volitvah lista Šoltesa, ne? Tudi. Nič slabega jaz ne vem o teh ljudeh, oziroma to, kar poslušam, nič drugega. Ampak pogledajte, jaz sem bil operativc. Za mene je bil nov obraz vedno tveganje. Če smo sprejemali nove delavce na različnih nivojih, nov obraz je bil tveganje. Za mene je bilo pomembno vprašanje, kaj se spremeni, če vi svoje delo odštejete? Včete svoje delo, pa mi povejte, če je kakva sprememba. To je vprašanje. Nov obraz, kaj pa? Zakaj pravim, da je nov obraz lahko prevara? Poglejte, novi obrazi jim dovolijo, da bodo ustvarjali dobrine, ki jih ne bojo. To se pravi, oni so pravzaprav volilni trik. To se pravi, oni nimajo nobene zgodovine, on njim ne moreš reči, da jim ni uspel ta pa ta projekt, ampak oni so uspešni, ker jih ne poznamo in zato njim oni lahko nam obljubljajo vse, kar pozneje ne ustvari in naša izkušnja pravijo, da se je to v vseh primerih tako zgodil. No, kar se tih novih obrazov tiče, to se pravi, jaz se ne otepam novega obraza, ampak če bi bil jaz lastnik podjetja, bi vsakega vprašal, kaj si pa zdaj delal, kakve so tvoje izkušnje, kje si dober, kje nisi dober. Torej, neznan obraz je pa tveganje. Ali pa, če malce poenostaviva, ko peljete na servis avtomobil, ne? Ga verjetno peljete k preizkušenemu serviserju ali čisto novemu v vasi? Še bolj, seveda je jasen odgovor, še bolj, a bi ti zdravnika vzel, da te operira na srcu z novim obrazom? Jaz bi izbral izkušenega. No, zdaj imamo, kar imamo. Volivci so izvolili pri stranki Mira Cerarja. No, vse tudi to je mogoče zanimivo. Pri nas je veliko strank, ki se nekako poimenujejo po liderju. Stranka Mira Cerarja bila je tudi Slovenska ljudska stranka, Radovana Žerjava, lista Gregorja Viranta, Pozitivna Slovenija, Zorana Jankoviča. Imamo stranko, ki je dobila 36 poslancev in niti eden od njih ni nikoli sedel v poslanskih vrstah, ni bil poslanec. Glede na to, da bo vlada očitno vse zdaj, ko se Nova Slovenija odločila, da ne bo del vladne koalicije, bomo dobili očitno levosredinsko, tako pravijo, levosredinsko, vse o tem bova potem kaj rekla, levo pa desno, levosredinsko koalicijo, ki bo morala zdaj napraviti, napisati program, kako bo Slovenijo popeljala iz krize, kjer smo še vedno, ampak a se bo še vedno potem zgovarjala, da je za vse slabo, kar je v Sloveniji kriva desnica? Ja, jaz bi, če se sam vrnem na začetek, ko ste začeli, jaz bi rekel, jaz sem bil razočaran na tem volitvam. Ne zaradi tega, ker ni Janez Janša zmago, ampak zato, ker dvomim v ta sestav, da bo izvedel spremembe, ki so potrebne. Te ne vidim in tudi predvsem pa naivnost volivcev me je zmotila, kako da ni važno, kaj kdo ponudi, ampak je sam važen nov obraz. To so me volivci nek malo razočarali. Ker jaz se ne odločim za Janezo Janšo zato, ker ima lep obraz, ampak se odločim za njegov program, ker vidim, da je to realnost in da se moramo s temi težavami spopaditi na vseh črtah in jih moramo priznati. Se ne moramo skrivati. Danes imamo
čez 25 milijard dolga, milijarda so samo obresti. Ja, sej to bomo morali plačati mi. 13.000 evrov je zadolžen vsak Slovenc. Ne? Torej, kaj se bomo še kar naprej, po tem, kar zdaj vidite, še kar naprej zadolževali? Koliko časa? Veste, zdaj, koliko časa ta padanje lahko traje, težko rečem. Ne? Evropska unija nas ne bo gledala. Tukaj le sem že enkrat rekel, da jaz komaj čakam, da pride trojka. Oni nas bojo opametovali. Oni, mi ne znamo gospodariti. Se ne znamo gospodariti. Poglejte, dejte se zamislite enega kmeta, da bo pojedel več, kakor je predelal. Ni mogoče. Poljko strada. Mora stradati. Ne? In jaz tega ne razumem, da ljudje da se tega ne zavedajo, da ti ne morajo Evropa daje denarja, da ušti za stojn živo, namesto da bi delal. Od dela moramo živeti. Ni drugače. Vse nekateri preživijo brez dela. Na druge načine. Ampak to ni za nas navadne zemljane, to ni rešitev. No, Nova Slovenija, ki se je pogajala ne, za koalicijsko pogodbo, za vstop v vlado, je nekako ponudila primerljiv program, evropski program ja. Prestrukturiranja slovenskega gospodarstva, teh reform. Zelo podobnega imajo tudi SDS in Slovenska ljudska stranka, ampak očitno potem z verjetnim mandatarjem niso prišli skupaj in so se zdaj v Novi Sloveniji odločili, da ne bodo del vladne koalicije. Vse tako je bilo slišati. Torej, smo nekako zdaj izvolili vlado, kjer bo vladal nekakšen status quo tistega, kar je bilo prej. Torej, nadaljevanje, ne vem kaj, zadolževanje, nadaljevanje neprojektne vlade ali kaj drugega. Je kaj upanja, da bo šlo na bolje? Jaz bi želel tej vladi, da uspe. Tako kot vsi državljani, verjetno, ne? Ja, res. In če bi lahko pomagal, bi gotovo pomagal. Sam, razumete, ta, da slovenska krščanski demokrati niso mogli uveljaviti svojega programa, niti so veliko odstupili že, kaže, me je strah, me je te vlade strah. Priporočila Evropske unije se nekako ne upoštevajo, ne? Kar je tisto najmanj, kar moramo storiti. Mi moramo splošni sektor zmenižati, uprostite, jaz bi rekel, kar za 50%. Ne? Mi bomo pa dobili več ministrstvo, očitno zdaj, ne? Poslušaj, tudi, vete kaj, ministrstva niso problem. Ja. Problem so neproduktivna delovna mesta. Poglejte, imamo službe, ki ne dajo od sebe ne navzgor, ne navzdol, nič, ampak njihovo delo kroži sam na enem nivoju. Od tega pa ven navzdol, navzdol, ne prije nič. To jaz poznam, tako se je delal. In s tem smo se morali vedno boriti. V socializmu. In te posledice tega so pa še zmeraj tukaj. Če ga še malce k komentiranju teh volitev, zadnjih volitev, recimo Slovenska ljudska stranka se je zelo angažirala pri temu, da se je tist slabo napisani nepremičninski zakon o davku na nepremičnine nekako, da je padel, ne, da ni bil uveljavljen. Ampak za nagrado bi človek pričakoval, da bodo volivci predvsem na podeželju, ne, so bili nekako najbolj prizadeti s tem, ne. Kmetje, da jih bodo volili, ne? Za nagrado so dobili, nič niso dobili, ne? Ostali so zunaj parlamenta. Po drugi strani je pa v parlament prišla nova stranka, ne, ki zagovarja demokratični socializem. Združena levica.
Kako na to gledate? Vete, v tej Združeni levici bom kasneje, ampak najprej bi rekel, da je gotov predsednik ljudske stranke velik prispevek k temu, da so volivci obnemeli njegovi. Seveda pa so to tudi posledice nekaterih odločitev zlahtne desnice, kot so Depala vas, potem prej Dolomitska izjava, potem tole... Mogoče rušenje zadnje Janševe vlade. Tudi, pa še prej večinski volilni sistem. Brez, če bi ljudska stranka ne nasprotovala, bi imel danes večinski volilni sistem in bi to, da ima Janša danes 6116 glasov, gospod Merdendorfer pa 701, bilo odločujoče, a si poslanc ali nis. V večinskem volilnem sistemu Merdendorfer ne bi mogel biti nikoli poslanc. In ne bi nič zgubil. Ker ne bo poslanc tist, ki ga narod hoče imeti v skupščin. Ne pa, da pride v skupščino nekdo, ki ga pravzaprav narod sploh ne bo znal. Ki dobil v kakšnem okolju 4 ali pa 5 odstotke, 500, 600 glasov in je lahko v državnem zboru. Ja, zdaj pa, da se vrneva do Združene levice. Jaz pozdravljam Združeno levico. In sem vesel, da se je pojavila. To je zgodovinska zadeva. Če naše stranke pogledamo, to ni levica in desnica v evropskem pogledu. Ampak mi imamo pravzaprav še vedno zagovornike revolucije in socializma in nasprotnike. To je osnovna razlika naših strank. Nasprotniki so označeni kot desničari, zagovorniki, levičari. Torej še kar na osnovi NOB-a, recimo, pa revolucije. Še nekaj je zanimivo pri nas. Mi smo imeli tudi liberalne stranke, ampak vse so bile zagovornice revolucije in socializma. Liberalci niso zagovorniki revolucije in socializma. Oni so tržno gospodarstvo, človekove pravice, svoboda, pravna država. V revoluciji je pa to vse kršeno, ne? Teh zadev ne poznajo. Čeprav mimo grede, mi smo vse osnovni šoli učili, če je umrl kakšen narodni heroj, da je umrl narodni heroj in revolucionar, smo slišali, in revolucionar, ta in ta. Zdaj, od samosvitve naprej, revolucionarjev ni bilo, revolucije ni bilo. Ja, jaz bi še pri tej levici rad nekaj povedal. Ja, prosim, pa potem pri tem. Poglejte, to se pravi, ta levica je povedala, mi zagovarjamo demokratični socializm. Te zagovorniki tega niso upali nikoli povedati, oziroma se nikoli ne izjavlja. Ste kdaj šli še socialne demokrate, da zagovarjajo revolucijo pa socializm? Ne. Ne, ampak so pa naklonjeni tem idejam. Vidite, to je bilo narobe. In Združena levica je to možnost njim zdaj odvzela. Oni so tukaj, ki zagovarjajo demokratični socializm. In to je pošteno. Ampak? Jaz se bojim demokratičnega socializma. Sem ga izkusil in to za slovenski narod ni nič dobrega. No, vi ste bili del, takrat, vi ste bili v partiji, Ja. In vi ste poskušali socializem graditi, Sigurno. Vse sem dal od sebe, da bi uspel. Pa? Ni, ne? Ni mogoče. Tisti, ki bi ga mogli najbolj graditi, to so komunisti, so to preprečvali. Kako? Tako, da jaz nisem mogel nikdar poštene in pridne delavce nagrajevati. So mi vedno preprečili. A morate misliti, da če sem jaz zagovarjal pridnega delavca, tist ga so gotov bolj spodkopali na en način. In tist, ki so najmanj delali, so bili najbolj goreči člani partije. Ne moreš uspeti. Jaz vam povem, ne moreš uspeti. Jaz sem... Vete, meni so rekli, ja...
taj pa Naum, ta misli, da je elektarna njegova. Ja, jaz sem se tako obnašal, kot da je. Ne, pa sem rekel, dete, se živi. Pa dete, dejmo ustvariti nekaj. Ni mogoče. Ni mogoče. Vete, človeški značaj je ponesrečen in človeški značaj je preprečuje, da bi socializem lahko uspel. Poglejte, edin kapitalizem, tržno gospodarstvo pri upoštevanju človekovih pravic uspe obvladati človekov značaj. Če ne boš delal, ne boš dobil plače. Ne boš ten. Je pa kruto tudi. Je tudi kruto. In na žalost je to zaenkrat edin sistem, ki dolgoročno lahko uspe. Jaz bi bil z odprtim rokam za socializem. Ampak ne moreš uspeti, se to moraš videti, da ne gre. In ne moreš dej narod farbati, da bo socializem prinesel nekaj, kar ni. Vete, socializem... A da bodo recimo vsi dobili toliko, kot potrebujejo, ne? Ja, poglejte, socializem je bil umetniki, ki so bili za delitev pa prerazdeljevanje. So povedali takoj, ko je bilo treba ostati. Tam pa ni bilo. Vete, in tudi je bila zmrem eno, v nas inženirjih smo vodili, je partija vedno čutila eno nevarnost, da bi mi lahko prevzeli. Ko sem jaz enkrat vprašal enega, ki je prišel iz partijske šole, zakaj pa vi govorite o tehnokraciji? Ja, je rekel, če bi se inženirji sporazumeli med sabi, mi odpademo. Morate misliti, kaj so oni tam razmišljali. Meni še to na pamet ni prišel. Meni to na pamet ni prišel. Jaz sem hotel ustvarjati in smijemo težave. Nobena poštenost ni rešila. Tukaj. Če so ti ocenili, da si nevaren za sistem, te je zmanjkali. Najprej v prejšnjih časih zmanjkali, potem so te pa odstavili na slepi tir. Tudi resnicoljubnost ni bila, ne, zelo zaželjena. Sploh ni bila, ne? Vete, jaz mislim, da smo Slovenci pohabljeni. Po resnici smo redki, ki govorimo. Vsi se mečkeni izogibajo v resnici, ker jih je strah še prejšnjih časov. Jaz jih zastopim. Jaz jih zastopim. Spogledal okrog, a je kjer, da bo kaj slišal, pa smo povedal. Pa neč bogokletnega. Neč bogokletnega. Vi morate misliti, da če bi rekel, da veliki vodje ni tukaj velik, kakor se dela, je konc. Je stabi, konc. Čeprav ne, potem pa slišimo nasprotno stran, pa pravi, ja, vse smo vsi imeli službo, ne, smo vsi v službo hodili, smo vsi dobili plačo, ampak, ne, recimo, smo dobili plačo, ampak kako nismo dobili kave, pa smo šli v Avstrijo, pa smo videli, da tam na policah gnilega kapitalizma vse, ne, pa še cenejše. Je to res? To so bili dejstva, ampak vi morate vedeti, da mi smo veliko in ogromnih kreditov imeli, ki jih nismo nikoli odplačali in od tega smo živeli. Zdaj jih moramo pa odplačati. Jih odplačujemo, ja? Ja, da jih pa odplačujemo. Plus nove dodajamo. To je razlika, da takrat smo živeli v sanjah, da socializem, zato ko smo od kreditov živeli. Seveda pa je oblast imela en pripravljen inštrument za razdeljevanje dobrin z inflacijo. Če je, ker tistim, kar so bili nepotrebni, je dala plače na ta način, da je razvrnotila denar in je vzela tistim, ki so bili pridni. Ja, vete, da pridne pa sposobne je treba vprašati, tem enako se ne odgovarja. No se, mimo vede, ko ste že inflacijo omenili, kar zdaj slišimo tam nič, 2%, 3% na letni ravni, ne, pa se nam že veliko zdi. Takrat smo imeli tudi 1000%, ne? To je zdaj nepredstavljivo, ne?
pogleda, to ja, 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 socializma nikar. To ste zapisali, ne? Ja, to sem zapisal. V kolumni svoje, ki je objavila časnik. To je... Tika si. To je... Ni zagovorno. Pa gremo v socializem? Vete, jaz... Zdaj bom jaz mečkem recimo povedal. Je. Dobili bomo levo vlado, očitno. Imamo predsednika države, ki prihaja tudi iz te strani. Predsednik državnega zbora bo tudi očitno iz te provijence. Predsednik državnega sveta tudi. Ne. Potem... vrhovni sodniki, ne, ali pa predsednik vrhovnega sodnikov Masteša, tudi iz tega konca, tožilec, tudi vrhovni tožilec, tudi vodja, ne, iz tega konca. Po podjetjih, ko pogledamo, ne, so včasih rekli, tudi v Zasavju, ne, da je Demos, ne, ki je prišel na oblast, zamenjal vse direktore po Sloveniji. Pa sem sam malce pogledal, pobrskal. Jaz ne vidim, da bi se kaj veliko zamenjalo. Ne? Vsi tisti direktori, ki so bili prej, v prejšnjem sistemu, direktori so ostali. Žal pa je, ne? Da skoraj vsi tisti direktori so tudi, lahko rečemo, kar večina zafurali. Ne? Tako za slovenska podjetja, kot slovenska podjetja. Pa verjetno ni treba naštevati imena. Ne? Ja, v težko blato smo zagazili, vete, in jaz ne vidim pravzaprav zdaj nobene druge pametne rešitve, kot to, da čim več, da večino državnih podjetij takoj privatiziramo, prodamo. Ker samo te ljudje, novi lastniki, dobiti poštene in lastnike, ki bojo skrbeli za nadaljni razvoj, edin ti bojo obvladali naše razmere. Ni, mi smo zdaj že po mojem prekratki, da bi to obvladali. To ni, vete, to ni lahka stvar. Moš, torej, neproduktivne delavce je treba odpustiti. Treba je ugotoviti, kaj so strateški načrti za eno podjetje. Ti ne moreš zdaj, tako kot elektrarna Trbovlje, proizvajati po 100 evrov, Evropa je ponudila za 47 evrov. Ne moreš. Ne moreš, to ni govora. Ne moreš prodati na trgu. Ne moreš, je seveda. In dela zgoba, ne? Nam pa vseljujejo, da plačujemo to energijo na mest po evropskih cen, po slovenski cen. Slovenska cena je predraga. Ne? Seveda, moramo preživeti termoelektrarno Trbovlje, moramo preživeti termoelektrarno Šoštajn in tako je naša... Zahod na državno pravo, ne? Seveda. Zelo veliko upokojencev, ne? Pa tudi veliko nezaposlenih, ne? 130 tisoč, tam nekje. Zdaj jih je nekaj menj. Mislim, ja. Da jih je menj kot 120 tisoč, da jih je okoli 116 tisoč. No, nekateri še prijavljeni sam, niso, je tudi ja, to treba povedati. Pa tudi ne? Poletna sezona je, ko ne? Ja. Ja, nekaj. Vendar jaz mislim, da je pametna rešitev privatizacije. Ampak zdaj bomo imeli nekakšno nadzorovano, ne? Vete, jaz tega, to so razne olepševalne besede, ki ne vejo nobene vsebine. Ali bomo prodali, ali pa ne bomo prodali. Ni to je samo olepšavanje nekega nadzorovanja. Kako je to nadzorovanje? Vse je zdaj tudi nadzorovano. Vse bomo zakonodajo. A je zakonodaja, moram bi reči, zakonodaja ni ta prava, jo moramo spremeniti, da bomo lahko pošten privatizirali. Ne, tega jaz ne poznam. No, prej sem omenil, da se pogosto zgodi, ne, da vemo, ne, kako so bile vlade sestavljene doslej, vse slovenske vlade, da je le 5 let recimo vladal Janez Janša z svojo ekipo, torej 2 vladi, ena je bila eno leto, ena je zdržala cel mandat in takrat kar precej dobro tudi poslovala. Res, da ni bila še kriza, ampak v tistih časih kar precej dobro. Ampak, ko poslušamo, dobi človek, tudi tisti, ki samo bežno spremlja medije, da je, ali pa politiko, da je za vse kriv Janez Janša, ne? Ampak dobro, se zdaj je v zaporu, ne? Ja, vete kako, to je staro razkošje, ki si ga je privoščila lahko partija.
Partija ni bila nikdar neč kriva za tiste napake, ki jih je delala. Zmeraj je bil kriv drug. Jaz se ne spomnim, da bi kdaj bila partija, ki je kriva. Ne spomnim se. Ampak zmeraj so najdeli enega notranjega sovražnika, ali pa če ga že niso imenovali, ali pa nekega posameznika, ki ni imel nič s tem. Poglejte, Janez Janša je zdaj ista figura. Vse, kar je narobe, lahko dajo na Janeza Janšo. In on, ob njega se vsak obriše čevle. Jako, to je prvič nedostojno. Nedostojno. Jaz se sploh ne morem misliti, kako se je lahko ustvarilo tako sovraštvo. Poglejte, to je kultura sovraštva. In to je prinesel komunizem, kulturo sovraštva. Nasprotnik je bil sovražnik. Ja, ljuba duša, nasprotnik je tist, ki tebi lahko dobrega pove in ga moraš ko obravnavati. Nasprotnika moraš spoštovati. Poglejte, vse, kar je Janez Janša napisal, kar je Janez Janša povedal, pa če ga še tako zapirajo, pa še tako po sodiščih vlačijo, njegove trditve veljajo. In njegove trditve bojo veljale naprej, pa če tudi bo 2 let zaprt v dobu. Ni, oni delajo, zdaj so ga pa zaprli, zdaj pa res ne more biti nič vržak. Ko kjer ga bojo zdaj najdeli, ker jaz ne verjamem, čeprav si želim, da bi se odmaknil od tega prepada, kamer tečemo, ne gremo, ampak jaz se bojim, da se ne bomo. In modra je bila odločitev krščanskih demokratov, da so se umaknili. Jaz mislim, da je bilo to zelo modra poteza, da je bilo to prvič, da je takozvana žlahtna desnica rekla ne, tukaj pa ne, drugače je hotela biti pa zmeraj zraven. To je po mojem podvig, ki ga odobral. No, ko sva že omenila Janeza Janšo, mi dva tole snemava v četrtek pred Marijinim praznikom. So še sodne počitnice. Ne? Odločitve še vedno ni, ali se zaporna kazen Janezu Janši prekine, pa se potem preuči, ali je sploh stoji sodba ali ne. On je zdaj že blizu 60 dni v zaporu. Vmes so se zgodile volitve. Vmes se je formiral državni zbor, vmes se bo očitno sestavila vlada. On kot nasprotnik je pa še v zaporu po zelo dvomljivi, da ne rečem, krivični sodbi, o kateri so vrhunski slovenski pravni strokovnjaki jasno in glasno tudi v tem našem studiu povedali, da so mu bile s to sodbo postopkom kršene osnovne človekove pravice. Kaj pričakujete? Torej, jaz bi povedal, da verjamem tistim, ki pravijo, da je ta sodba nepravična. Jaz sem prepričan. To je sodba, ki so jo izrekala v socializmu. To je sodba, ki je podobna dahovskim procesom, nagodetovem procesom in vsem tistim procesom, ki so bili vodeni na osnovi takozvanega verbalnega delikta, ki ga je izumil naš pravnik, eden od naših pravnikov, ki je zdaj še zmeraj usmerja naše pravnike, ne? Gospod Bocon. Da je gospod Bocon, ja. Poglejte, to so sodbe, a si morate misliti, da si ti lahko za neki, kar nisi storil, kaznovan. Kar nisi storil. To je približno takole. Nisi mislil tega, ampak
lahko bi pa, poslušajte, je nemogoče, kjer ga pa, kjer bi pa lahko šel takemu sklepanju. No in potem, ko se pa že odloči, da bo spoštoval, upošteval sodbo in šel v zapor, ne, in sedel za svojo kazen, plačal tudi tisto denarno kazen in jo je poravnal, mu pa spet ta isti ljudje očitajo, se je sam kriv, zakaj pa ni prosil za odlog ali pa za alternativno prestajanje zaporne kazni. Vede ga, to je licemerstvo. To je grda razvada. Torej, s takimi ljudmi jaz ne maram med opravka, ki to govorijo. To je nekaj nezaslišenka. Sam sem bil enkrat pred Vrhovnim sodiščem, kjer odbor 2014 vsakodnevno organizira proteste, mirne proteste, to je treba poudariti, ne? To niso protesti a la kocke, ne? Granitne kocke, bakle, pa ne vem kaj še, skoraj da strelno orožje, ne? V času, ko so rušili tisto drugo vlado Janeza Janše. In presenetljivo, ne? Vsak dan so v petih pred Vrhovnim sodiščem ob prižiganju svečk, govorov, zbere, ne vem, 200 več ljudi. Ja, intelektualcev tudi. Ampak mediji kaj veliko ne poročajo o tem, ne? Dobro, ognišče, družina, kaj, reporter, ampak te osrednji slovenski mediji, ne? Dnevnik, Delo, Večer, nacionalna televizija, ja, Pop TV. Po svojih starih navadah, vete, se zberemo, ker jaz grem velikrat na te shode. Vete, ne gre se za Janeza Janše. Nič več. Janez Janša je že zadeva, ki bo prej ali slej rešena, tako ali drugače, ampak gre se za sodstvo. Naše sodstvo je neprimerno zasnovano. Jaz sem laik za te stvari, ampak sodstvo nima nobene, ne vidim nobene možnosti, da bi sodili najbolj sposobni sodniki. Vi morate misliti, da je v Sloveniji na 100.000 prebivalcev 50 sodnikov. Na Irskem je na 100.000 prebivalcev 3 sodniki. V sosednji Italiji, recimo to je v Evropi, je 10 sodnikov. To se pravi, pri nas jih je 5-krat več, pa so 2-krat daljše čakanje na sobe, 2-krat daljše. To se pravi, 10-krat meni naredijo. Ja, ljube, tega sodstva ne moramo imeti, moramo nekaj spremeniti. Pravimo, kako je draga državna uprava. Ja, tudi sodstvo je predrago. Ja, je neučinkovito. In mi moramo spremeniti, da bo to sodstvo učinkovito. Jaz ne vem kako, ker jaz se tukaj na to ne spoznam. To bodo povedali strokovnjaki. Če imamo naših premaj, bomo pa prosili Italijane. Bojo Italijani nam povedali, kako se da soditi, da imaš 10 sodnikov na 100.000 prebivalcev. Mi grede se zapeljejo malo v Trst, pa jim bojo povedali rade volje, kako bi bilo, kako je treba soditi. Oprostite, jaz mislim, da je to je namen teh zborovanj zdaj več. Zdaj ni več, govori, se kliče Janez Janša, pa Tone Krkovič, ne, vendar je pa zdaj že vsebina tega je sprememba sodstva. In jaz mislim, da mora država Slovenija, da je ena glavnih nalog zdaj tudi sprememba sodstva. Kakšen je pogled izkušenega razumnika, kar vi ste, za bodočnost Slovenije? Kaj nas čaka? Zdaj, nekateri so zelo kritični do Evropske unije. Ne? Vsi reče, to bo tako se sesulo samo vase, bo razpadla Evropska unija. Po drugi strani pa od te iste Evropske unije tako radi jemljemo vsi naši župani, vsi gospodarstveniki, denarce, ne? Za investicije v podjetja, za asfaltiranje, vsej
pol metra asfalta ne asfaltiramo več s svojimi sredstvi. Ne? Dobro, vse to so zdaj tudi naša sredstva. Ja, poglejte, jaz za bodočnost, jaz bi rekel, da se dajmo najprej narediti eno spravo z resnico. Ta prvo moramo razčistiti svojo zgodovino. Tist, ki ne pozna svoje zgodovine, resnice v svoje zgodovine, nima sedanjosti. Ne pozna sedanjosti in tudi ne more imeti načrto za bodočnost. To je ena zadeva. Druga zadeva je, mi moramo kulturo sovraštva nadomestiti s kulturo spoštovanja. Spoštovati nasprotnika. Sej ja nasprotnik, ni sovražnik. Vi morate misliti, da smo zdaj kar na okopih zato, kar mislimo, da ima Janez Janša prav. In zato smo zdaj mi sovražniki. Ja, jaz ne vidim nobenega sovražnika, jaz poznam veliko, veliko visokih komunistov, majih, fejst ljudje. Je delč od sovraštva, sam z njihovimi idejami se ne strinjam. In od njih pričakujem, da bojo oni meni tudi priznali, da imam jaz pravico do takrat, ko jaz njihovo svobodo ogrožam. Pa, kar se tiče pa, to je prva zadeva, da moramo razčistiti. To je, bi rekel, bolj etične, našo moralo, naše vrednote. Mi moramo tiste vrednote, ki jih je imel slovenski narod, obnoviti. Ki jih je imel. Ja, jih nima danes več, to smo pozabili. To, vete, socializm je prinesel svojo vrednoto. Ena od teh je bila enakost. So ponujali enakost za nas, ki smo bili napudni. Ostali so si pa zgradili piramido in so bili gor. To so bili pa bolj... Mi smo imeli občutek, da smo enaki, ne? Bolj, da smo poznali. Bolj enakopravni so. Oni so bili tudi mi smo bili vsi enakopravni, samo oni so bili pa bolj enakopravni. Ne? In vsa bi rekel, srž socializma je bila v vrstice v piramido. To je bil boj za obstanek. Uh-huh. In ta boj za obstanek ni bil na kakih posebnih, bete, da bi bil na kakih odlikah. Bi rekel, ajde, on je boljši, je go boljši. Jaz priznam vsakmu, ki je boljši strokovnjak od mene. In sem vesel, da lahko enega nekaj vprašam, ti, jaz pa tega ne zastopim. To se pravi, jaz... Merila so bila druga, ne? Ne strokovno znanje, delo. Ne strokovne odlike. Nikoli niso bile. Nikoli. Koliko je sledil vodi tistemu gor na vrhu? Ne? Seveda, zmeraj mi je bilo važen, kako si zapisan pri vodju. Vete. In zato tako, ko sem jaz, ko jaz pa nočem biti hlapec, nismo nikoli dobro uspevali. Uh-huh. Zmo moj zmeraj težav. Ko berete... komentarje, mimo grede za ta vaš prispevek socializem nikar, ne? Socializma nikar, ja. Na spletnem portalu časnik.si, ne vem, mislim, da je preko 245 komentarjev, mislim, to je skoraj da rekord, ne? Sem malo pobrskal. Čeprav, ne? Kje je tu kultura dialoga potem, ne? Kako se potem med sabo, ne? Ko čist skrenejo, sploh se ne pogovarjajo več o vaši temi, o tistem, kar ste vi zapisali med sabo. Koliko je tega zmirjanja, pa to človek ne more več verjeti? Vete, zanimivo, da sem jaz se oglasil kot komentator v nekem prispevku, v tem časniku, neke gospe Jaklič, ki je pisala o tem gospodu Turnšku, ki je tam dol ti spomenik so zgradili za žrtve, kako se že reče, v Grahovem. V Grahovem. No, in tam je en prav napadalno blatov to gospod Jaklič. Jaz sem njemu odgovoril in vse tist, kar je on govoril, sem jaz njemu izpodbal. In pol na zadnje sem napisal, gospod, ali mislite, da njene trditve zdaj, ki menj držijo, kakor so prej? Ko jaz vam še nisem tega napisal. Vete, da se je prvič, on je pa napisal, vidite, to je pa
to je pa prvič kulturn odgovor. In je pol, ne, on je hotel, da se to črta, on je pa, to, kar je gospa Jaklišova napisala, on je pa, on se je pa ustrašil, pa je rekel, dajmo zdaj načeti kako drugo temo. Vidite, tak je dialog. Ko postaviš človeka pred dejstvo, da so dejstva taka, takrat pa... Bomo šli pa na drugo temo. Ja. Nežalost. Hvala, napišite še kaj. Ja, lahko izkoristim priliko. Jaz vas povabim na shode pred sodiščem. Tam boste slišali mrske prijetnega, tudi ne samo slabe stvari. In nam velikrat pove kakšno resnico dramski igralec Kuntner. Od teh sem se jaz zapomnil najbolj... Zupančičevo pesem. Ja, Zupančičevo pesem, stihe o revoluciji, o osvoboditvi. To so predstavljivi stihi in jaz bi jih prebral. Se jo skoraj znam na pamet, ampak se bojim in bom raj jo prebral, če lahko. Seveda. Svoboda naše, jabolko se zlato, nam zakotalilo je v kri in blato. In preden spet zasije v čisti slavi, vsi bomo blatni. Ah, in vsi krvavi. Pa bova s temi verzi pesnika Župančiča, ne, zaključila to oddajo. Jaz upam, da se še kdaj srečava v tem studiju, ko bova tudi kakšno bolj veselo povedala. Ne? Ja, prav. Hvala vam. Hvala pa tudi vam za pozornost in srečno.